Spoštovani, en lep pozdrav v imenu Ministrstva za zdravje. Za nami je težko leto, zato sem še toliko bolj vesel, da ga lahko končujemo z dobrimi novicami o akciji cepljenja, ki je potekala v zadnjih dneh in seveda s tem namenom in pa bistvo, ki ga prinašajo te dnevi cepljenja in pa zadostna precepljenost v naslednjih minutah. Cilj seveda akcije je bil doseči še boljšo precepljenost in na ta način obvarovati bolnišnice pred preobremenitvami v naslednjih dneh oziroma tednih, ko bo pri nas vse bolj izrazit in prevladojoč postal verzija virusa Omikrona. Dovolite mi, da se seveda na začetku zahvalim zahvalim vsem, ki so sodelovali v tej akciji. Tukaj imate zemljevid, kje vse smo bili v zadnjih 10 dneh in s kom vse smo aktivno sodelovali, imate pa seveda označene samo točke zdravstva. Najprej bi se zahvalil vsem lokalnim skupnostim, županom, društvom, vladnim in nevladnim organizacijam, civilni zaščiti, Rdečemu križu, verskim skupnostim, skratka vsem, ki so v teh dneh v lokalnem okolju na lokalno prepoznan in sprejemljiv način pristopili do občank in občanov in na ta način zagotovili odličen pristop k cepljenju. Seveda pa je potrebno se v teh dneh zahvaliti zdravstvu. Zdravstvu, ki poleg vsega, poleg COVID-a, ki ga obravnava tako v zdravstvenih domovih kot v bolnišnicah, še vedno intenzivno izvaja v maksimalni meri vse ostale programe in pa tudi cepljenje. Brez zdravstvenih delavcev, njihove požrtvovalnosti in pa truda prav gotovo ne bi bili pri obvladovanju epidemije uspešni, kot smo ta trenutek. Vendar pa moram kot zdravstven delavc, kot Janez in kot minister za zdravje povedati, da seveda zdravstveni delavci pri svojem delu prav gotovo ne bi bili tako uspešni, če za seboj ne bi imeli svojih domačih. Namreč samo podpora najbližjih omogoča, da danes zdravstveni delavci lahko v vsem svojem obsegu upravljajo poslanstvo in nam Slovenkam in Slovencem zagotavljajo zdravstvo, ki ga poznamo. Težko si je predstavljati, da mame ni večkrat popoldne doma, ker dela nadurno delo na COVID oddelku, da ni očeta doma enkrat na teden po noči, ker dela dežurno službo, ali pa da ga ni kar 50 dni na leto, kar se to zgodi vsaj 50-krat. In tudi najbližji, domači, so pomemben del ekipe zdravstva, kajti z njihovo podporo zmoremo vse to, kar danes v slovenskem zdravstvu lahko nudimo in napravimo za naše prebivalke in prebivalce. Rad pa bi izpostavil in se posebej zahvalil tudi v medijem, kajti v teh dneh moram reči, da sem bil deležen na vsakem koraku maksimalno možnega, pozitivnega informiranja, sodelovanja in angažmaja, tako da brez vaše pomoči, oziroma ta je bila to ključna, moram priznati, da za ta uspeh akcije ne bi bili uspešni, ne bi dosegli teh rezultatov, ki jih bomo pokazali v nadaljevanju. Kot vidite, je bilo od 19. do 23. decembra cepljenih 76.544 oseb po poročanju Nacionalnega inštituta za javno zdravje in od tega je bilo približno 20% več moških kot žensk. Seveda pa po starostnih skupinah lahko ugotovimo, da so se najintenzivneje cepili starostne skupine nad 50 let, kar je seveda
izredno pomembno, kajti vemo, da pri njih poteka praviloma COVID v težji obliki kot pri mlajših. Približno 2/3 cepljenih v tem tednu je bilo cepljenih v starostni skupini nad 50 let, približno 1/3 pa v starostni skupini pod 50 let. Kot vidite, se je v tem tednu prvič cepilo skoraj 5000 prebivalk in prebivalcev Slovenije, nekaj manj kot 7500 z drugim odmerkom, z dodatnim pa 64000. Skratka, če skozi ta cepljenja potegnemo oceno, potem vam lahko na podlagi svojega vedenja in poznavanja rečem, da to pomeni, da smo s to akcijo v tem tednu prihranili 2000 hospitalizacij, 500 sprejemov v enoti intenzivne terapije in pa približno 300 smrti. Tako da iskrena hvala vsem prebivalkam in prebivalcem Slovenije za takšen odziv, za angažma in za pomoč pri obvladovanju epidemije. Dovolite pa mi, da seveda na koncu izkoristim priložnost in vsem skupaj zaželim prijetne in pa mirne praznike v novem letu, pa predvsem zdravja in pa konec epidemije. Hvala. Zadej. Ja, številke ne mogoče podati, kajti angažirala se je praktično vsa lokalna skupnost oziroma vsi na lokalnem nivoju. Tisto, kar vemo, je, da je to potekalo v vseh 212 občinah, da je bilo organizirano cepljenje na preko 2000 mestih v Sloveniji in seveda, da je sodelovalo po moji oceni prek 10000 ljudi v tej cepilni akciji. Tako da iz tega ven je tudi jasen rezultat in vesel sem, da je bil moto prepoznan. Stopimo skupaj zdravo in pa varno v leto 2022. Še vse eno smo nekje prišli z 60% niti ne, 60% zasepljenosti. Kakšna je popotnica za Omikron, ki bo praktično malo predlavala? Kako smo pripravljeni? Hvala za to vprašanje. Z vidika omikrona seveda moramo ustrajati na tej poti in še vedno zasledovati končni cilj 80% precepljenosti celotne populacije in pa 100% oziroma 98% precepljenosti starejših od 50 let. Tak pogled na zadostno precepljenost seveda omogoča ukrepe oziroma življenje v novem letu na način, kot si ga želimo. In zato moj poziv še enkrat vsem tistim, ki še niso pristopili, da seveda tudi v naslednjih dneh pristopijo. Sem pa vesel tudi tega, da se je v teh dneh, te akcije odprla razprava o obveznem cepljenju, o PC pogoju, se pravi o statusu, o bodočem statusu necepljenih v družbi, kajti tudi v tem delu bo potrebno, da kot družba zauzamemo stališče, ampak tukaj moramo biti seveda kar se da enotni in tako kot sem že povedal, praviloma medicinska stroka pove, kaj je tisto, kar potrebujemo, se pravi odstotki precepljenosti, ki sem jih navedel, kako in na kakšen način priti najlažje do tja, so pa seveda še druge stroke, se pravi tako sociološka, pravna, komunikološka in še katera, ki morajo se tu razpravo vključiti in seveda podati najboljšo smer. Če gledamo sosednje države, se seveda številne odločajo za posamezne segmente v smeri PC, nekatere imajo obvezne cepljene za profile v Evropi. Prav pa je, da tisto, kar se bomo odločili na koncu, dosežemo s čim širšim družbenim konsenzom, čim bolj v luči konstruktivnega dialoga, mirno in pa strpno. Kdaj bi pa lahko prišli do tega dogovora, glede na to časa ni glih na pretek, da se odbija zelo hitro z omikronom vse skupaj, pa tudi, ali načrtujete, ne vem, ono, ali še kakšno tako akcijo, še kakšno tako teden, cepilni?
Zagotovo bomo tudi v nadaljevanju maksimalno spodbujali, seveda, cepljenje. Je vprašanje, s katerimi pristopi, na kakšen način, ampak ko govorimo, ne, o konsenzu, o PC-ju, ne, naj povem, da je seveda včeraj državni zbor pri sprejemanju interventnega zakona umaknil določene člene, ki so prav gotovo dajali smer za to vrstno aktivnost. Tako da ključni deležniki so vsi tudi zakonodajni in potrebujemo vsakogar. Tako da to vprašanje ni vprašanje za ministra za zdravje, ampak za vse nas in treba se naliti kozare čistega vina, omikron je pred vrati, v prvih dneh po novem letu bo prevladujoč. To je dejstvo, to ni več ugibanje. Na današnji dan smo imeli 150 primerov omikrona v Sloveniji. Mislim, da 28 potrjenih in 122 sumov, se pravi potrjenih z PCR lambdo, tako da danes to pomeni približno 4% vseh pozitivnih rezultatov in če vemo, da je podvojitven čas 2 do 3 dni, lahko zračunate, da bomo v prvih dneh novega leta imeli 60% omikrona. Imate morda že kakšen dodatek, da bi kdo z omikronom bil hospitaliziran? Za enkrat ni hospitalizacij z omikronom, saj ne, da bi imel to poročeno. Pravi 150 primerov potrjenih omikrona za Slovenijo? Ne, sumo. Potrjenih je 28 sekvencioniranja, 122 je pa potrjenih s PCR lambda metodo, to so sumi, dokaj se ne potrjajo sekvencioniranja, ampak praviloma so bolj obrcaj, kar je meni znano, da zdaj bi potem kasneje tudi vsi oziroma večina potrjenih. To so podatki Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki zbira vse podatke. Jaz imam še eno vprašanje. Kot so mali profesionali sporočili, da so se postavili od pripadnikov Slovenske vojske, ki so tam pomagali, pa me zanima na ravni države, če imate mogoče podatek, koliko vojakov oziroma zdravstvenih koji Slovenske vojske še pomaga po bolnišnicah, pa tudi bi še lahko tam stali. Ta trenutek vam ne moram točno odgovoriti na to številko. Lahko vam pa te šti podatke točne pošljamo, ker spremljamo to po slovenskih bolnišnicah. Na v sredo je bilo v slovenskih bolnišnicah na COVID oddelkih delovalo še 1800 zdravstvenih delavcev. Vemo, da smo imeli v najvišji fazi četrtega vala 2400 prerazporejenih na COVID oddelke. In v teh dneh smo pomembno zmanjšali, kajti tudi danes mislim, da smo imeli 614 hospitaliziranih zaradi COVID-a. Od tega 202 v enotah intenzivne terapije, od tega je bilo kar 87% v enotah intenzivne terapije necepljenih, na COVID oddelku pa 74%. Tako da smo imeli tudi sestanek včeraj z vsemi bolnišnicami, jih upozorili, da bo po novem letu predelujoča sev omikron, da gre za pričakovati za ponoven val okužb, da sicer po zdaj znanih podatkih iz tujine v nekoliko manjšem procentu povzroča hospitalizacije, pa vendar upoštevajoč precepljenost in vse dogajanje v družbi, ostajamo v zdravstvu pripravljeni in seveda, bom rekel, bomo skrbno bedeli na temu, kaj se dogaja, da bomo imeli v pravem trenutku, če bo potrebno, verjetno pa bo, to vemo, da se temu ne bomo mogli izogniti, pripravljene dodatne kapacitete. Zagotovo bomo stremeli za takšnimi drugačnimi akcijami, ni rečeno, da bo ravno taka, kot je bila ta na lokalnem nivoju, morda bomo šli v bodoče še enkrat ponovno bolj v sama določena društva, kjer so starejši ali pa v gospodarstvu, tako da odvisno od same skupine, za katero se bomo odločili, da je potrebno se še boljše precepljenost. Kaj je ravno ponedeljek, namreč dneva eno leto stare zmenja začela cepiti proti COVID-u, in to v domovih za starejše. Morda je zdaj tudi smiselen razmislek, da se gre med njih, ki so pač nekoliko ogrožena skupina in se jih ponovno pozove v živitvenem odmerku. Pa če sem že pred tem, zanima, kako je zdaj s temi priporočili, oziroma dr. Beovičeva je v nulih dneh predlagala oziroma svetovala tudi prebolelim po poživitvenem odmerku. Pa me
informacijo že uradni predlog, oziroma ste nišče svetovalne skupine, oziroma če ste prebolevnih odločil za cepljenje s kužnikom odmerkom, ga bodo na cepljenem centru lahko cepili. Hvala za ta vprašanja. Zdaj, v domovih starejših občanov je po mojih podatkih z poživitvenim odmerkom cepljenih nekaj čez 7400 varovancov. Na zadnjem sestanku skupine za COVID smo pozvali Ministrstvo za delo, da to še ukrepi in da res vse, ki izpolnjujejo pogoje za pristop k poživitvenim odmerku, tudi to dobijo, kolikor še niso. Kar se pa tiče prebolevnikov in pa seveda poživitvenega odmerka, nimam podatkov, da bi v tem času posvetovalna skupina za cepljenje zasedala in da bi sprejemala take ukrepe. Dejstvo je, da posvetovalna skupina za cepljenje je predlagala, da okolikor si polno cepljen z vetrskimi cepivi, da po dveh mesecih po polnem cepljenju pristopiš k poživitvenemu odmerku, da kdor je cepljen z mRNA cepivi, oziroma pristopi k cepljenju najkasneje po šestih mesecih, lahko pa v treh mesecev dalje. Kar se pa tiče problema prebolevnikov in pa poživitvenega odmerka, pa verjamem, ampak nisem pa govoril na to temo z dr. Bejovičem v zadnjih dneh, da njene razmišljanje izhaja iz pač spoznanja, da prebolevniki pogosto zbolevajo za omikronom in seveda v luči tega, da se vzpostavi višji nivo protiteles in dodatna zaščita, seveda, da tam, kjer je to strokovno spremljivo, da se tudi izvede.